tekmo ob 10 imamo zbor in gremo proti Češkam. Če se kdo sprašuje, kot da gremo lahko na Češko, ja, testirali smo se za korono in vsi smo bili negativni, tako da lahko gremo. Evo da, kao će prša? Pravi smo se, zagremo pa pro Češka. Trenere pokava, pa sploh vem neko se to uporabi. Pa še 10 centov mi manjka, prokleti idoli. Sam moram pa reč, stari, ful piha. Ponor. No, so pa resno to lozil, stari. Prišli smo v Avstrijo. Sam moram pa reč, glede na to, kakšen je bil vreme, zjutraj sem mislil, da se to lep vreme ankolno naredil. Pa še piha kasat. Vozimo se že od 11:30 pa do 5:00, se pravi 6:00 pa pol. Sem si kar fajn posteljca prštimo, a? Sam tole pa bolj užiten, kaj pa una juhe, kaj smo jo premeli. Prva noč, moram reči, posle so dobre. Spal sem tudi tako vedel, zagremo pa nazaj te. Ugla, ono. Trener je rekel, da imamo zbor o 9:30 in gremo proti skakalancam. Skakalanca pa zgleda položna, pa dolga k neenko. Ura je 9:30. Mi smo se zelo začelo grevati. Tako da ja, se javim pol malo kasneje. Zdaj imamo konc treninga, kar se pa tiče vtisov po prvem treningu. Jaz rabim radius, ne pa to, kaj to položen. Zdaj gremo pa na kosil. No in na tej skakalanci je te pa šel 220 metrov, sam je padel, pa čist, da veš koga je skrajšil. TM, kar je tvoj beste. Skala Lyftner under henne. Og det er det, ser vi der. Han går ut av bakken igjen. Og dette er eventyrlig langt, og så faller han. Se, smo na poteni pro trgovini. Kaj jo man najdel. Smo pojedel večerjo, dvoje fuku. Zdaj bomo pa šli DSJ igrat. Tukaj imate DSJ igrat, to je Aljaš. Aljaš, naš mojster, ki bo vse zrihtal. Jaz jih bom pa ne bo. Res je, no ti je z Nepala, nekaj ko imati kamer. Pa bomo pa, zdaj bomo še malo DSJ poigrali, bomo kamero pogledali, pa bo zbetnik, pa bo spančkat. Poj pa, jutri imamo pa tekmo. To bo dober. Po celem dnevu smo šli pa vsi lepo spat, da se zberemo za jutršno tekmo pa spočijemo. Danes je sobota, prva tekma. Tekalo bomo 6 km, vse skup se nam pa začne ob 9:00 z uradnim treningom. Pa
To smo kar ene številke, ki jih moramo nositi na prizorišu, brez njih ne moramo pač vstopati za ta prostor. Zdaj imamo dva uradna treninga, pa imamo PCR, pol pa tekmo. Po prvem skoku se mi niti ni zdal tako slab trener, isto rekel, da ni bil slab, sam da sem malo zamudil skok. Skočil sem 62 metrov pa pol, tako da je dober, pa skozi bolj sem prijatel s to skakalenco. Ta lepa pa najdaljša slovenska daljava. 68. Zdaj imamo še kosil, pol bomo malo froji. Bom tudi posnel, ko imamo kaj za kosil, da te videli. Pol imamo pa tek in meni se zdi, da imam kar dobra pozicijo. Saj skok se mi zdel najboljši tega tedna. Drugač imamo pa takole, družno. Je bila pauza, smo spet malo igrce igrali. Zdaj se pa treba spremati na tekmo. Aj, mi je špela. In dan smo imeli tekmo, ampak je bilo vse za k***. Ja, se strinjam. Pač, začel smo... Mene tudi v k***, zebe. Zatka, s tekmo se začela zelo obupno, končala se pa še slab. O, me zebe stvari. Kar se tiče teka, danes, čist za nič, če mene prašaš. Kar se pa celega dneva tiče, je polih obraten kazanč trening. Skako sem danes v redu, tek pa, kako sem rekel, za noč. Ampak le, nabiramo izkušnje, bo jutr bol. Come tomorrow, cause you fuck up yesterday. I'll give you my love tomorrow, but you just gave it away. Ja, dobro jutro, čisto zalima, stari. Tukaj je še zadnji dan. Danes tečemo 5 km, se pravi 4 kroge. Upam, da čim bolj skako pa teko. Zdaj smo na poti proti tekmi. Jaz nimam pojma, kam sem do ogrevalko, nimam pojma, kam sem do čevle, tako da imam zdaj ene frenda gor. Dobra novica, čevle sem zdaj najdu. Pa tudi delajo, zdaj po moje prvi žans, da delajo rdečo črto. Zadnja večerja, za večerom imamo pa pol pet, pa krompir, pač naj meni je dobro. Moram reči, meni se zdaj v tek ful dobro, vidite kaj je v zadnji, noro. Zdaj, da sem izdel, da sem ful dobro tek. Daj, vloger, sam nehaj. Ne vi, kam se postaviti. Je to, je to. Ti pjeti. Na tredji misije, third place, Trozen Plast. So pa Nemci veliki k gore. Moraš še tekle na rif. Rad bi čestitev vsem nastupajočim. Da se odmakna, ne vidiš, da vloga. Zgornji ogrevalke sem najdel, a ško sem vesel. Gremo na kosil, prej ko gor sem vohal, je bilo nekaj, si dober vohal, pretekan, tako da upam, da bo kaj, a ne, da ni kaj za neč. Aha, sem vedel, da je nekaj dobrega. To je pa naš voznik Matija, daj pogledaj nazaj. Pusti se te vid, nič.